Dobar dan, to je NN Studio. Kako trdna je po sredinem vrhu vladna koalicija pod vodstvom Roberta Goloba? So napetosti res pozabljene, zaupanje pa povrnjeno? Bodo zmogli narediti korak naprej pri težko pričakovani zdravstveni reformi? Bomo res vsi imeli osebnega zdravnika? Zakaj na vrhu predsednice ene koalicijske stranke ni bilo? Zakaj jo je torej premier Golob poslal v Davos? In kaj je tamkajšnje elitno srečanje prineslo Sloveniji? Skoraj direktno iz Švice je v naš studio prišla ministrica za zunanje zadeve, podpredsednica vlade in predsednica SD Tanja Fajon. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospa Fajon, na Svetovnem gospodarskem forumu v Davosu smo slišali spodbudna in tudi manj spodbudna sporočila, če nekako povzamem. Šefica Evropske centralne banke Christine Lagarde pravi, da bo stanje gospodarstva v območju z evrom letos veliko boljše od pričakovanj. Nemčija, naša najpomembnejša partnerica, bi se lahko recesiji celo izognila. Po drugi strani pa podnebni aktivisti opozarjajo, da ste bili v Davosu zbrani uničevalci planeta. Tudi generalni sekretar Združenih narodov Antonio Guterres je tam opozarjal, da je bitka s podnebno krizo že izgubljena. Katero sporočilo iz Davosa pa je ključno za vas? Cel Davos je priložnost, moja prva priložnost. Ni me poslal predsednik vlade mimo grede, ampak prvič je ministrica za zunanje zadeve v tem primeru v zgodovini Slovenije dobila svoje vabilo. Potem, ko ga je premier zavrnil? Ne, preden ga je predsednik vlade dobil. Vzporedno sva ga dobila oba. Jaz sem bila vabljena kot poznavalka razmer zlasti v regiji. Na več panelov mislim, da sem sodelovala v kakih 8 razpravah. Cel Davos, jaz se lahko strinjam z ocenjami, da za nekatera je to elitistični dogodek, zlasti za tiste bolj revnih delov sveta ali družbe. Je pa to vseeno priložnost, kjer se sreča vrh politike, vrh gospodarstva in civilne družbe. Zakaj tako pravim? Se mi zdi, da zlasti v teh novih geopolitičnih razmerah moramo poslušati in slišati drug drugega. Jaz sem imela priložnost sodelovati od zelo strokovnih panelov, ko smo govorili, kako zavarovati vodo, podnebne spremembe, kako izkoristiti prihodnost, ki je v vesolju. Skratka, veliko je priložnosti za zelo koristne razgovore. Tudi Christine Lagarde, vsaj 2 sva bili skupaj v razpravi in res je povedala zelo pozitivno, da je evro še vedno zelo trdna valuta, da smo se vsaj za zdaj, kot kaže, uspeli v Evropi izogniti recesiji po COVID-u, po energetski prehrambeni krizi zaradi vojne v Ukrajini. Seveda si nihče ne upa napovedati, kaj bo se dogajalo v gospodarstvu, ampak če pogledamo 2-3 mesece nazaj, je to zagotovo spodbudna novica. So pa vsi pogovori šli seveda, kaj lahko naredimo za novo prihajajoče obdobje, ko imamo na eni strani spopad med različnimi modeli, tudi gospodarskimi, ko imamo velike korporacije, ki ne sledijo nacionalnim interesom, ampak komercialnim interesom, kako z roko v roki naslavljati izzive današnjega časa. In jaz mislim, da če forum, kot je Davos, je uspešen samo, če nam je v takih pogovorih uspelo odpraviti ali zmanjšati kakšne razlike, ki so v svetu. Zdaj, tudi ukrajinski predsednik Zelenski je nagovoril voditelje v Davosu, pozval je spet k hitrejši dobavi orožja, predvsem Nemčijo, ki ukleva pri dobavi bojnih tankov Leopardov. To je v bistvu zdaj že vsakodnevno, nekako se Nemčijo poziva. Zunanji ministri Evropske unije boste v Bruslju zasedali v ponedeljek, tudi na temo Ukrajine. Kakšne odločitve boste sprejeli? Karkoli v zvezi s tem tudi? Res je bilo veliko, tudi zdaj v Davosu in z predsednikom Zelenskim in z voditelji z ne samo Evrope, tudi drugih delov sveta, govora o tem, kaj se dogaja na evropski celini. Veliko pa tudi o tem, da ne smemo izgubiti fokusa na druge krize po svetu. Zdaj imamo vojno na evropskih tleh, Evropa se je enotno do zdaj odzivala tako z vojaško kot s humanitarno, materialno pomočjo Ukrajini in predvsem iz teh evropskih krogov, kjer je ta enotnost, je slišati, da je treba Ukrajini pomagati, dokler bo to potrebovala, da gre za invazijo, ki je nezakonita, ki krši mednarodno pravo, ki je nesprejemljiva in da bodo morali odgovorni v ruskem režimu za to tudi odgovarjati. Tu je enotnost Evrope zelo velika. Zdaj, seveda pa se na drugi strani, zlasti ko posluša sogovornike z drugih delov sveta, odpirajo legitimno vprašanje, kaj to pomeni, ali bomo uspeli
usporedno vzpostavljati tudi pogoje za čimprejšnji začetek pogajanj za mir. In tudi jaz sama sem danes na eni od priložnosti rekla, moramo usporedno iskati vse priložnosti, da se nasilje spopadi čim prej ustavijo in zagotovijo pogoje za pogajanja. Pa vi podpirate, se opravičujem, torej to, za to, kar Zelenski prosi, bojne tanke, protiraketni sistemi, hitrejšo dobavo orožja? Vi kot zunanja ministrica Slovenije? Veste, razumljivo je, da se Ukrajinci borijo za ozemeljsko suverenost in celovitost. Tudi Slovenci imamo ta zgodovinski spomin, nikakor ne smemo pristati, da nekdo z vojaško silo, z uničevanjem civilnih ciljev infrastrukture, za pobijanjem nedolžnih civilistov, že okrog 500 otrok je izgubilo življenje, nasilno prevzema ozemlje. To je dobesedno kršitev mednarodnega pravnega reda, varnosti v svetu in je dobesedno svet danes bistveno drugačen. Zdaj pa na drugi strani, seveda, če se pogovarjamo o tem, ali bo Ukrajina zdaj dobila moderno orožje, ki bo dosegalo daljše cilje, ki bo lahko zadelo tudi cilje v Rusiji ali tudi ven iz Ukrajine, seveda se postavlja tu nevarnost, kakor razsežnosti lahko dobi ta vojna. Vse je treba narediti, da bi čim prej prišli do pogojev za začetek pogajanj. Sem razumel nekako, da ste tu malo zadržani. Kaj pa razmere na Zahodnem Balkanu? Ne? Tudi o tem je tekla debata v Davosu na enem panelu. Prejšnji teden ste bili znova tam na manjši turneji. Kaj konkretno zdaj Evropska unija pričakuje od Bosne in Hercegovine, ki je dobila status kandidatke za članstvo, in kaj od Srbije? Predsednik Vučić je včeraj v Davosu dejal, da Srbija za članstvo v EU ni več tako navdušena. V vseh delih bolj ali manj držav Zahodnega Balkana upada zanimanje za Evropsko unijo na eni strani, predvsem v odsotnosti neke ambiciozne, hitrejše širitvene politike. Mi se praktično že 20 let pogovarjamo o širitvi na Zahodni Balkan, je zelo aktivno, se pogovarjam in sem v regiji prisotna z voditelji, politiki, tudi s civilno družbo in stroko. Dejstvo je, da težko razumejo ljudje, zakaj sta recimo Ukrajina, Moldavija lahko dobili status kandidatke, medtem ko je toliko enih ovir na poti za druge države. Jaz vseeno odgovarjam, da smo verjetno tudi zaradi situacije in razmer, zaradi začetka vojne v Ukrajini, uspeli v zadnjih mesecih zbuditi pozornost na regijo Zahodnega Balkana. Mi imamo huda varnostna tveganja zaradi vseh izzivov, ki so, in moramo nekako začeti razmišljati out of the box, pospešiti proces, pomagati pri reformah in države čim prej spraviti v Evropsko unijo. Sicer nam odhaja mlada generacija, Bosna in Hercegovina praktično izgublja izjemno veliko število ljudi, tudi druge države, in te države ne bodo imele več potencijala in znanja, da bi lahko izpeljale reforme. Pred odhodom v Davos ste dejali, da boste Slovenijo predstavili kot moderno, socialno in zeleno državo, ki prevzema del odgovornosti za reševanje najbolj perečih izzivov našega časa. Tja ste sicer potovali s Falconom, morda samo omenim. Napovedali ste tudi, da boste srečanja izkoristili za pridobivanje podpore slovenski kandidaturi za nestalno članico Varnostnega sveta Združenih narodov, kar je osrednji zunanje politični cilj v tem letu v Sloveniji. S kom vse ste govorili na to temo? Kakšne signale dobivate? Najprej, da ne bo mogoče napačnega razumevanja. Včasih je potovanje s Falconom lahko bistveno cenejše kot druge poti, da prideš do Švice. Smo pa kot delegacija, ki je bila samo dvečlanska, stanovali 50 km stran od Davosa, ravno zato, da smo lahko še kak strošek državi privrčevali. In je bilo naporno. Ampak jaz sem zadovoljna, ker je bila Slovenija slišana, je bila slišana naša politika, predvsem pa podoba naše države. Ker sem lahko res v vseh pogovorih predstavljala stališče, da je Slovenija zelena država, da je moderna, da je odprta država, da tudi naša zunanja politika bo samo uspešna, če bo odprta in vključujoča. In sodelovala sem, kot sem prej omenila, ne samo na razpravah o novi varnostni arhitekturi v svetu, ampak recimo o tem, kako zavarovati vodo. Voda je naš ponos Slovenije, čista, zdrava voda, kako narediti več za prihodnost, za znanostjo, za razvojem, za tehnologijami, tudi digitalnimi, umetno inteligenco.
Pogovarjala sem se, Slovenija si prizadeva naslednje leto postati polnopravna članica Evropske vesoljske agencije. Vesolje je prihodnost, ko uporabljamo vse satelitske slike za zdravstvo, za medicino, za tehnološki razvoj, napredek, za boj proti podnebnim spremembam. In v Sloveniji imamo res izjemna majhna, srednja, velika podjetja in kar veliko stikov je bilo mogoče navezati v tem delu za tudi predstavitev slovenske odličnosti našega gospodarstva. Seveda pa sem priložnost izkoristila tudi za veliko stikov na politični ravni, ker je Slovenija vendarle v grand finalu, če tako rečemo, v finišu za svojo kandidaturo za nestalni sedež v varnostnem svetu Združenih narodov, kar jaz upam, da bomo uspeli z skupnimi napori. Kakšni so pa signali? Vam je že kdo od predstavnikov kakšne države že nekako tudi zagotovil, obljubil podporo? Tu spomnimo, da druga kandidatka je Belorusija. Ali morda kdo razume ta dvoboj Slovenije in Belorusije kot boj med demokracijami in avtokracijami? Zagotovo se pojavlja to vprašanje na eni strani, lahko tudi rečeva boj med vzhodom, zahodom, med demokracijami ali nekimi avtokratskimi režimi. Jaz ne želim videti te kandidature tako in jo tudi ne predstavljam. Jaz predstavljam, kaj lahko Slovenija naredi kot država, ki je lahko zelo iskren sogovornik, ki nima velikega bremena, vele sile, ki lahko zelo dobro sliši različne interese in skuša nekako premostiti razlike. Imam veliko pozitivnih sporočil nazaj, po pogovorih s sogovorniki, skušam res nasloviti vse tiste dele sveta, kjer je naša diplomatska mreža bolj skromno zastopana. Seveda pa ni dovolj, da v zadnjem trenutku se lotiš tako velikega zalogaja. Res je ta naša diplomacija, gre za projekt države, izjemno trudi, da bi pri tem uspeli, ker ne nazadnje, če bomo sedeli ob boku velikih držav prihodnji dve leti, bi to pomenilo, da lahko marsikakšno stvar bistveno laže, ki je pomembna za našo regijo, uresničimo. Kako realna pa je možnost, da ne Slovenija, ne Belorusija ne zbereta dovolj podpore in bo potem za nestalno članico morda kandidirala kakšna druga država, omenja se neuradno nekaj Madžarsko, Hrvaško, videli smo hrvaškega premija Plenkoviča je bil v Davosu, če tako rečem, vse povsod. Videli smo ga, ko se je srečeval praktično z vsakim, ki je prišel mimo, če tako rečem. Ja, bili so voditelji, posebej hrvaški predsednik vlade, izjemno aktivni v tem forumu. Pa je možno, da nam kdo poseže v to? Ne mislim, da gre tu za prerivanje okoli naše kandidature v tem evropskem delu. Jaz mislim, da smo mi tu dobro začrtali in imamo podporo. Zdaj, ne upam si napovedovati, lahko se nam zgodi blokada, lahko ne bo, mi moramo zbrati dve tretjini glasov. No. Ni to samo umevno, tudi ruski interesi so močni, vidimo pri glasovanjih. Tako da jaz mislim, da do zadnjega dne moramo samo z argumenti prepričevati sogovornike, morda ne na način, kot smo izgubili v prejšnjem krogu proti Azerbajdžanu, kjer niso bili upoštevani samo argumenti, ampak tudi kakšna darila. Ja, kako to, da potem zunanje ministrstvo kot posebnega od poslanca za lobiranje pri tej kandidaturi ni imenovalo bivšega predsednika Boruta Pahorja, on vztrajno ponavlja, da je bila to vaša zamisel. Zakaj ste torej od nje odstopili? Jaz mislim, da je tu toliko enih stikov komunikacij. Midva se z nekdanjim predsednikom Borutom Pahorjem pogovarjava, tudi dobro pogovarjava. Jaz razumem njegov potencial in znanje, izkušnje, povezave, ki jih ima v mednarodnem svetu. In sem ga tudi prosila, da pri tej kandidaturi pomaga, kjer bo le imel priložnost. Tako kot sem prosila nekdanjega predsednika, doktorja Danila Türka, ki mi enako za nasveti zelo veliko pomaga in še marsikoga, ne samo sveta politike, ki je neko tako razpoznavno ime, ampak tudi sveta gospodarstva, športa, kulture, ker se mi zdi, da mi imamo veliko dobrih ambasadorjev, ki lahko v različnih delih sveta pomembno prispevajo. Zdaj, jaz pa mislim, da imamo na zunanjem ministrstvu dovolj sposobnih diplomatov in s tem seveda kot zunanja ministrica prevzemam tudi en velik del odgovornosti, ker je vendarle to projekt, ki ga mi vodimo, da bomo pač z najboljšimi kadri, ki jih imamo, izpeljali projekt. A potem je predsednik Pahor narobe razumel, glede na to, da je rekel, da je bila to vaša pobuda, ki pa potem ni bila realizirana,
Je narobe razumel? Še enkrat, nihče mislim, da ni narobe razumel. Pogovarjala sva se o pomoči, nikakor pa ne o tem, da bi ga vlada imenovala za poslanca. Ker on je rekel, da to z veseljem počne, če bi vlada sprejela tak sklep in vlada takega sklepa potem ni sprejela in ga tudi ne bo, kot smo poročili. Jaz v nobenem trenutku nisem čutila potrebe, da mora vlada sprejemati tak sklep, ker imamo za to zunanje ministrstvo s svojimi diplomati. Medtem, ko ste bili v Davosu, je na Brdu pri Kranju potekal vrh koalicije, naposled le na temo zdravstva. Vi ste kot edina od prvakov koalicijskih strank manjkali, nadomeščala vas je podpredsednica SD Meira Hot. Tu bi lahko nastal vtis, da vam je tujina bolj pomembna kot domače teme, vendarle ste prav socialni demokrati zahtevali ta vrh na temo zdravstva. Kako naj si to torej razlagamo? Marsikdaj se zgodi, da zaradi službenih poti, ki so pomembne za Slovenijo, kak minister ne more sodelovati, tudi če gre v tem primeru za koalicijski vrh. Sem pa bila vpeta polno v vse priprave z organi stranke, ta isti dan in pa tudi v srečanju koalicije, ki je nekaj dni pri tem pripravljala sam vrh. Tako da brez skrbi, ves čas sem spremljala, kaj se dogaja, ne samo spremljala, usmerjala sem našo razpravo tudi z strokovno skupino, ki jo imamo znotraj stranke. Sami veste, da smo socialni demokrati predlagali nujnost razprave javne, razprave na koalicijskem vrhu o zdravstvu, ker je reševanje zdravstva za nas ključna prioriteta. Ja, v času kampanje pred lanskimi parlamentarnimi volitvami ste imeli ravno v SD najbolj konkretne obljube na področju zdravstva. Če naštejemo 30 dneh do specialista, vsakdo bo imel osebnega zdravnika, je pisalo na plakatih, ki ste jih držali oziroma na tablah na teh tiskovnih konferencah. No, pa je trenutno brez osebnega zdravnika že več kot 130 tisoč ljudi. Kako zelo ste razočarani, da napredka še ni, da je še slabše in kje vidite morda odgovornost SD za to situacijo? Zagotovo se lahko še enkrat zelo samozavestno podpišemo po te zahteve in bomo vztrajali. To, kar se danes dogaja, da imamo celovito analizo stanja, morda vse stvari niso nove, marsikaj je poznanega, tudi podatki, koliko ljudi že dolgo čaka in ima osebnega zdravnika, specialista, dolge čakalne dobe, denar, ki se oteka, ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Sama sem del javnega zdravstvenega sistema, ga zelo dobro poznam, uživam tudi veliko, ne bi rekla ugodnosti, ampak tistih nujnih načinov zdravljenja, ki jih potrebujem. In si zagotovo želim, da socialni demokrati in ta vlada naredimo čim več z reformo, z vsemi ukrepi, ki jih bomo oblikovali v tem letu in izpeljali naslednje leto, da bodo res lahko vsi ljudje prišli do zdravnika, ko ga bodo potrebovali pod enakimi pogoji. To pomeni kakovostno javno zdravstvo in jaz mislim, da smo danes na poti, ko se zelo zavestno in odgovorno rešujemo te rak rane družbe. Zdaj sicer udeleženci tega vrha, predvsem premier Golob, je, bom rekel, tako zelo ognjevito razlagal, kako so bili šokirani, preprosto šokirani nad nekaterimi stvarmi, ki so jih izvedeli na tem vrhu, ampak dejstvo je, da marsikaj od tega, o marsičem smo mediji že poročali tudi na NN, tudi glede stanja pri osebnih zdravnikih in tako naprej. Ali zdaj že veste, gospa Fajon, kaj bo pisalo v aneksu v koalicijski pogodbi in ali ga bodo podpisali vsi poslanci SD-ja? Zdaj, kolikor mi je poznano, naj bi v tem prvem dokumentu bila predvsem časovnica reforme. In najprej moramo v stranki opraviti ta razgovor, zlasti za poslansko skupino, tudi zdaj smo stalno v stikih in jaz seveda pričakujem, da pod neko časovnico, zavezo, da izpeljamo to reformo, ne bomo imeli zadrege, zagotovo ne poslanke in poslanci, da se tudi podpišejo. Še enkrat, zavedamo se, da je treba reševati naš zdravstveni sistem in k temu bomo odgovorno prispevali. Ampak ali vi to zahtevo premija Goloba, da morajo aneks podpisati prav vsi ministri in poslanci koalicije, razumete kot poskus discipliniranja koalicijskih partnerjev? Ne nazadnje je bilo iz izjav po tem vrhu kar jasno razvidno, da so bile razmere v koaliciji kar napete in da ste očitno potrebovali zelo iskren pogovor. To je bilo tam tudi povedano. Jaz ne bi v resnici pripisovala velike pozornosti podpisovanju aneksov.
dokumentov. Mi imamo koalicijsko pogodbo, znotraj koalicijske pogodbe tudi definirane prioritete. Če je treba kaj dopolniti, ne vidim neke velike dileme, da bi to kakorkoli načenjalo koalicijo. Jaz priznam, da me je zelo prijetno pravzaprav presenetilo, kako trdna je išla koalicija po vrhu iz samega zasedanja. Žal nisem bila tam, sem pa slišala veliko zavest in zavednost, da se moramo teh izzivov lotiti. Pa bi rekli, da ste zaupanje med partnerji uspeli povrniti. V vaših vrstah je bilo slišati veliko ogorčenja in začudenja, da Golobov krog za afero in odstop notranje ministrice Bobnar krivi prav SD. O tem smo pisali. Premijeja so poslanci SD povabili na sestanek, da bi jim to pojasnil, njega pa ne bo. Čeprav je takrat, spomnim se, na naše vprašanje odgovoril, da lahko pojasni, da nima nobenih težav s tem, če bi kdorkoli potreboval dodatna pojasnila. Očitno jih vaši poslanci pričakujejo, jih pa ne bodo dobili. Pravzaprav sem predsednika vlade jaz v imenu poslancev povabila, da pride, ker so mi decembra rekli, da bi radi razčistili legitimno. Takrat se je čutilo v zraku, da nekdo kaže s prstom tudi na nas. Ja, marsikdo je rekel v poslanski skupini, tudi sama z nekdanjo notranjo ministrico smo dobro sodelovali, je pa to odločitev stranke in zame je bila ta zgodba končana. S predsednikom vlade sem imela priložnost vsaj dvakrat se tem pogovarjati in sem mu tudi nazadnje prenesla to skrb naše poslanske skupine, da zagotovo mi nismo tisti, ki smo kogarkoli rušili ali kakorkoli vplivali na to odločitev. Jaz mislim, da je predsednik to z razumevanjem sprejel. Aha, torej je bil v bistvu pomirjen že s tem, kar ste mu vi povedali in zato zdaj ne čuti potrebe, da bi še vašim poslancem prihajal razlagati. Jaz mislim, da sva razčistila tako midva, kot tudi potem jaz sem v pogovor z našo poslansko skupino. Imamo dovolj drugega dela, da se fokusiramo na nje. Ja, ker takrat so rekli, ne, da je bilo preveč insinuacij in govoric, da zato iz spoštljivosti do koalicijskih partnerjev kot edino primerno ocenjujejo, da se pogovorijo. To je bilo sporočilo poslanske skupine. Kako je SD sprejela nov način kadrovanj v državno gospodarstvo pod to vlado in na druge položaje? Zdaj se o tem ne dogovarjajo več generalni sekretarji vsak teden, kot je bilo to v preteklih vladah. Ste se iz tega umaknili sami ali ste bili umaknjeni? Če smem, mogoče samo k prejšnjemu dodati, da absolutno, če je in bo zagotovo še kakšna potreba, da tudi naši poslanke in poslanci upravijo pogovor s predsednikom vlade, če ne bo mogoče razčistiti, bom zagotovo tista, ki bo ustrajala na temu, da pride na sestanek, ker se mi zdi, da je absolutno pričakovanje utemeljeno, da predsednik vlade tudi se pogovarja z drugimi poslanci koalicije. Zdaj, kar zadeva pa kadrovanje. Res je, od vsega začetka se morda čuti, mi smo vmes imeli tudi kongres, zamenjali generalnega sekretarja, češ da je cela logika kadrovanja v družbah spremenjena, jaz bi rekla drugače, da nas predvsem zanima strokovnost, kadri, ne politika, ampak da so vsa vodstva v predvsem državnih podjetjih transparentna, da deluje učinkovito in v interesu države. Ampak odločilno torej, vlogo pri tem mene, ima očitno mene v resnici, ampak a veste, jaz se ne želim spuščati v politiko političnih kadrovanj, ker se mi zdi, da je to zgrešena politika. In ustrajam pri temu, da kadruje se tako, da so to strokovnjaki. In marsikdaj zaradi tega smo zapravili kakšno dragoceno priložnost v državi in jaz mislim, da se mora tudi v tem delu politika spremeniti. Bomo videli, kaj bodo te spremembe prinesle. Če greva zdaj še malo bolj natančno k vaši stranki SD, prejšnji teden ste, kot smo razkrili na N1, dosegli dogovor z bivšim predsednikom republike in dolgoletnim predsednikom stranke Borutom Pahorjem, da njegov status v stranki ostaja nespremenjen še eno leto. Torej, ostaja član, ne bo pa še začel plačevati članarine, če povem po domače, ker pravno formalno zamrznjen status članstva po vašem statutu ne obstaja. Ne? To je treba morda tu pojasniti. Je bil to vaš predlog in ali gospoda Pahorja v bistvu sploh še vidite v vaši stranki? Včasih me veseli, da se tudi skozi take zgodbe veliko govori in piše o naši stranki. Borut Pahor je res dolgoletna, dolgoleta bil naš predsednik stranke.
Ne bom šla skozi vso zgodovino, ampak... Tudi vas je ne nazadnje pripeljal v stranko. Tudi mene je pripeljal v stranko, veliko sva sodelovala, tudi zdaj kot zunanja ministrica sva se redno pogovarjala o tem, kar je bilo skupno zlasti v delu zunanje politike. Je pa me predsednik nekdani sam obvestil po telefonu pred kratkim, da bi želel obdržati trenutni status oziroma nekje status, kot ga je imel v času, ko je bil predsednik države, vsaj še kakšno leto, ne da bi se aktivno vključil v stranko. Meni se to zdi popolnoma sprejemljivo in bom vesela, če bo na nek način skušal za nami deliti naše vrednote, seveda pa zagotovo mu v tem trenutku ne misli nič še zapirati vrat. Aha, torej on je bil tisti, v bistvu, ki vas je poklical s tem predlogom, da pač to stvar odložita za eno leto, zato da bi se nekako pomirile strasti v stranki, ker vendarle, ko je on napovedal, da se želi pogovoriti z vodstvom stranke o ponovni aktivaciji svojega članstva, je pri vas močno završalo, so zvonili telefoni, treba je bilo miriti članstvo, reakcije so bile kar burne. Če smem, on da. Je bil tisti, drži. Je pa tudi res, da smo se o tem pogovarjala že takrat, ko je završalo, ampak takrat je bil še predsednik države. Se mi zdi logično, da je ta telefonski klic izkoristil po izteku mandata. Niste pa tega dogovora predhodno uskladili v stranki. To ste sami v bistvu se odločili. Se tu ne gre pravzaprav za noben dogovor, samo stanje v bistvu ostaja nespremenjeno, ki smo ga navajeni že nekaj let in jaz sem seveda to njegovo odločitev sprejela. Ne pričakujete zdaj, da bi kakšen kritičen glas v stranki, najbolj kritični so bili v Mladem forumu, kar je nekako že, bom rekel, običajno za vašo stranko, da bi zdaj izpodbijal ta njegov status, ker pač, če ne plačuješ članarine, v bistvu ne moreš biti član stranke SD, ne? A veste, naša stranka, in jaz iskreno to želim, je stranka odprtih vrat. Naj bo vsak dobrodošel, ki želi prispevati k tej stranki, marsikdo ne plačuje članarine, pa je vendarle lahko aktiven, pasiven član in ne vem, zakaj je toliko pozornosti okoli tega. Imamo veliko člansko mrežo in še enkrat, lahko bi se tudi pri kakšnem drugom kdaj bistveno prej vprašali, ali je še po vrednostnem sistemu primeren za članstvo v tej stranki. Gospod Pahor, po vaše je? Gospod Pahor, sva se veliko pogovarjala, zelo iskreno pogovarjala. Marsikdaj sem ga kritizirala tudi javno, ko se ni dovolj ostro odzival na tiste kritike, ki jih je izpostavljala civilna družba, ko se je rušilo pravosodje, svobode medije, tudi temeljne demokratične vrednote. Tu se nisva strinjala, to sem povedala, vedno pa dopuščam možnost, da se lahko s kom pogovarjam. Da. Dan po tej objavi tega dogovora smo tudi objavili fotografije Pahorjevega sestanka z Anžetom Logarjem iz SDS, bivšim predsedniškim kandidatom. Kako razumete te pogovore ali menite, da bi to lahko kakorkoli vplivalo na Pahorjevo vrnitev v stranko potem po enem letu, če se boste tako dogovorili? Če me sprašujete, ali me moti, da se kdo s kom pogovarja, se zelo motite. Zaradi mene naj se kdorkoli s komorkoli pogovarja in verjetno je tako tudi prav. Torej ne menite, da bi to lahko kakorkoli vplivalo? Ne bi bila nikakor paranoična, če se ljudje v politiki ali v Sloveniji med sabo pogovarjajo nasprotno. Morda še zadnje vprašanje. Prihodnji teden bo seja državnega zbora, kjer bodo imenovani novi ministri. Ob tem bo tudi glasovanje, ponovno glasovanje po vetu državnega sveta o zakonu o finančni upravi, ki je takrat prvič na prvem glasovanju v državnem zboru dobil samo glasove Gibanja Svoboda. 41 jih ima Svoboda. Vi in Levica, torej koalicijski partneri, pa ste ves čas na stališču, da tega ne morete podpreti zaradi sporne določbe o tajnem sledenju in da boste pri tem ustrajali. Torej, lahko na tej točki poveste, da bodo poslanci SD na glasovanju, ki bo v torek, če se ne motim, ponovno vzdržani. Vsekakor ne bomo spreminjali svoje odločitve, ker je za nas poseganje v zasebnost groba kršitev temeljnih pravic. In ves čas smo opozarjali, da v tem delu zakon ni dobro spisan, in jaz pričakujem, to glasovanje se mora zgoditi,
Pričakujem, da bomo verjetno na mizo v nadaljevanju dobili spremenjen zakon in takrat bomo lahko o njem govorili. Ja, če pojasnim, torej na drugem glasovanju po vetu državnega sveta zakon potrebuje 46 glasov, ki pa jih poslanci Svobode seveda nimajo in bi zato potrebovali vaše glasove in glasove Levice, pa jih očitno ne bodo dobili. Bomo videli, koliko glasov bo na koncu, menda tudi sami poslanci Svobode zdaj nekako napovedujejo, da bodo vzdržani, tako da očitno niti en poslanski glas ne bo v podporo temu zakonu in potem pričakujete torej novega, brez te sporne določbe, če prav razumem. Takšno je pričakovanje, je pa seveda zdaj ni bilo mogoče izglasovanja tega zakona umakniti, da, niti ga spremeniti. Sami povedali, niti spremeniti in zgodba je s tem verjetno zaključena. In bomo videli v torek, kako se bo razpletla. Za danes pa, gospa Tanja Fajon, najlepša hvala, da ste bili gostja NN-a. Hvala za povabilo. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda vse, kar se bo dogajalo v zvezi z imenovanjem nove vladne ekipe in dogajanjem, ki ga bo spremljalo, boste lahko brali na naši spletni strani nnainfo.si. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.